Hej folk, spet so tukaj, samo za vas, bedni komadi. Yeah. Zdaj, moram priznati, da vsakič, ko snemam en ta seznam komadov, vedno mislim, da bo zadnje. Ker pač ni šans, da po vsemu, kar sem že videl, me bo še kdaj kakšen komad presenetil s kvaliteto. No, potem pa pridejo na plan taki biseri. Če vprašate mene, ta ženska malo zgleda, kot da je že prišla iz drugega sveta. No, ampak nočem se preveč spravljati na njen videz, ker res ni lepa praksa to. In po drugi strani je več kot dovolj bizarnih stvari že v sami muziki. Ste ujeli slučajno te zvočne efekte, ki jih nekdo spušča vmes? Je ta ka med komadom. Evo, spet! Yes. Zakaj ena bejba spušča, kar hoče zveneti kot seksi galebi zvoki, medtem ko gledamo to žensko se boriti za anoreksijo? Kdo točno je tukaj bil njihova ciljna publika? Zanimivo, ker bolečina v duši je točno to, kar meni povzroča poslušanje tega komada. Tle se tako bizarno drži, da ne veš, če je samo slaba igralka ali so ju ugrabili družinskega člana, zato da je v tem komadu. Zgleda skoraj manj navdušena od mene, ko moram to poslušati. No, skoraj. Ampak, ko smo že pri čudnih pogledih... Kdo je bil režiser te zadeve? Kdo je rekel, ej, probaj izgledati, kot da te je lih kar vprašal, če si ti lahko poserjal naročje? Kaj je to? Ta ženska že tako nima najbolj tradicionalno privlačnega izgleda. Ni treba še bolj oteževati to, da izpade normalno. Drugače ne vem za vas, ampak dostikrat hodim okoli v daljni tuji svet in mobilni podatki niso vedno najbolj poceni varianta, tako da potem se dostikrat povezujem na kakšna ta javna Wi-Fi omrežja, ki pa vsake toliko sploh niso zaščitena. Kar pomeni, da lahko naključni ljudje vidijo, katere strani obiskujem in če sama stran ni varna, celo pridejo do mojih osebnih podatkov. No, v takih primerih jaz preprosto vklopim VPN in bam, noben več ne more vohuniti, kaj gledam. In če bi tudi vi radi imeli eno skrb manj v življenju, preizkusite Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker boste tako lahko surfali po internetu varno in anonimno. Zato, ker so nekatere storitve opazno bolj poceni iz drugih držav. In pa zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Poleg tega vas pa njihova dodatna storitev Surfshark One zaščiti tudi pred virusi in drugimi nezaželenimi vsebinami. Zdaj že od evra 99 na mesec in z dodatnimi 4 meseci brezplačno, če se prijavite preko mojega linka surfshark.com/marko. No, zdaj pa pejmo nazaj na video. Če nekaterim ljudem, tako kot naši prvi pevki, ne rata nujno izpast najbolj normalno, nekateri ljudje zgledajo, kot da niti ne poskušajo. Tako kot recimo Leneja in Miš s komadom Meduzin ples. Kaj za en kur... Ko to gledam, imam občutek, da dobivam počasi morsko bolezen, samo nisem siguren, če od morja ali od glasbe.
Ker ne deluje ta komad, kot če bi hoteli nekomu, ki še ni probo gobic, prikazati, kako zgleda bad trip. Vidite, otroci, zato rečemo drogam ne. Vem, da hoče tleta punca zgledat kot meduza, ampak meni spade ful bolj kot neka teta srednjih let, ki se rihta za spad. Iskreno je za nekatere bejbe to, da spremenijo tipa v kamen, verjetno še najboljši način, ki ga imajo, da bojo kdaj naredile koga trdega. Ne vem, če bom še kdaj lahko. Nočem reč, da punca v tem videu nima sanjske postave, ampak sem imel že nočne more, ki so bile bolj prijetne od tega spota. No, zdaj pa je na vrsti nekaj za punce v moji publiki. Ja, vse štiri. Tu so Grom s komadom Lem poljub. Zdaj resnično prvič sem zaljubljen, prvič se mi vnelo je srce. Ja, eni od vas ste premladi, da bi se lahko spomnili, ampak Slovenija je dejansko svoje čase poskušala imeti bojbende. Game Over, Napoleon, Siddhartha. Ampak medtem, ko so se eni od njih dejansko potrudili naučiti pet, so Grom rajši ubrali malo drugačno pot. Mar je greh, če hočem biti ljubljen. Tako mad je greh. Če bi rad, da ti pomenim se, prosim te, ne odhajaj. Ta tip zveni, kot da je cel komad odpel prehlajen. Ker sem priznal ti, da le tebe želim. Temu so po drugi strani izgleda pozabili povedat, da naj bi ta pesem bila o temu, kako je zaljubljen v punco. Ugradil sem ti en sam poljub, saj želja dolgo skrita me je premagal. Besedilo je približno na nivoju njihovega petja, da če bi ga spisal otrok v osnovni šoli, še vedno ne bi šlo na hladilnik. Pač res se vidi, da so ciljali na mlajšo publiko, tako kot Čale Sale. No, upajmo, da ne čisto tako kot Čale Sale. Kradel sem ti le en poljub, a zdaj se bojim, da vsa ta čustva so te prestrašila. Ja, ta tradicija slovenskih glasbenikov, da strašijo mlade punce, izgleda že nekaj časa naokoli. Čeprav roko na srce, malo zvenijo prestrašeni tudi oni, ko pojejo. Ne odhajaj, ker sem priznal ti, da le tebe želim. Napolno delujejo kot nekdo na karaoke večeru, ki proba pet neko pesem, ki je ne pozna. Zgubim. No, ampak, a se vam je mogoče zazdelo, da je en od glasov pri tem petju nekam... znan? Da vsaj prijateljstva tega ne izgubim. Uganete, kdo je to? No, naj vam pomagam. Zdaj resnično prvič sem zaljubljen. O ja, to je Lado. Lado brez majce. Prvič se mi vnelo je srce. Mar je greh, če hočem biti ljubljen, če bi rad. Da ti pomenimo se. Prosim te. Prav, kot da so rekli pred nastopom. Fantje, ta muzika je preveč za nič še za slovensko televizijo. Nekaj moramo narediti. Tle se moramo vse skupaj, napisati boljše besedilo, zvaditi koreografijo, zvaditi petje. Ali to, ali pa ne vem, obupamo nad glasbo in se samo nekdo od nas sleče majico. Ne, valjda ne bomo tako nizko padli. Lepo ljub, lepo ljub. Meni je samo žal, da power dancerke niso kdaj imele takega sestanka.
No, za na konec pa, ste se vprašali kdaj, kako bi izgledalo, če bi Inštitut 8. marec posnel svoj komičen komad? In čeprav nimamo dobesedno tega komada, pa mislim, da imamo kar v redu približek v pesmi od Lovkovski Korenje. Ko-ko-ko-korenje, falusno hrepenenje. Ko-ko-ko-korenje je boljši kot kajenje. Ko-ko-ko-korenje, a ta sistem svalenje. Ko-ko-ko-korenje, zdaj drvo za gorenje. Tle moram priznati, da mi je prav všeč, kako so se potrudili narediti tudi sam videospot enako odbijajoč kot komad. Mislim, zakaj bi moglo biti gluhim karkoli prizanešeno? Ko-ko-ko-korenje za ko-ko-ko-koši. Ko-ko-ko-korenje v sebi ste prosim. Ko-ko-ko-ko-ko. Ko-ko-ko-korenje za ko-ko-ko-ko-koši. Te punce zadaj mislim, da prikazujejo družbo, kako je zgrožena nad obnašanjem teh dveh dejdem. Ame bak, oni so drugačni. Kar bi še nekako delovalo, če te tri ženske ne bi izgledale, kot da so jih lih kar povlekli ven iz filofaksa. Tako pa je edina stvar, nad katero dejansko verjamem, da bi bile zgrožene, to, da zaenkrat v komadu še noben ni umel v Palestine. Ko-ko-ko-korenje je razlog za petenje. Ko-ko-ko-korenje je neobstoječe mnenje. Ko-ko-ko-korenje je patriarhat karenje. Ko-ko-ko-korenje. Ko-ko-ko-korenje, patriarhat krenje. O moj bog, kaj si folk da prav odstraniti center za zabavnost, ko se pridruži feminizmu, ali kaj? No, če ne drugo, da je v tem komadu vsaj kar jasno vedeti, kaj bi odstranili tipom. Ko-ko-ko-korenje za ko-ko-ko-ko-koši. Ko-ko-ko-korenje. Zdaj, nočem reči, da sovražijo moške, ampak ne bi mi spet ful čudlo, če bi zvedel, da v prostem času gledajo vide obrezovanj in zraven govorijo: Bi mogli odrezati še malo višje. In najboljše je, da folku, ki je to skropucalo financiral, se ta zadeva zdi nekaj najboljšega v vesolju. Besedila se ponašajo tako z banaliziranjem in fragmentirano kriptičnostjo, kot tudi s popolno neposrednostjo, s tem pa zagotovijo, da kljub humornemu pristopu poslušalec lahkoto prepozna bistvo sporočila, naprimer z verzom Ko-ko-ko-korenje, patriarhat krenje. Humornemu pristopu, kaj to je za njih smešno? Okej, če vas je kdaj zanimalo, kako zgleda feministična komedija, zdaj veste. Sedaj vam bomo zapele humoristično pesem. Ko-ko-ko-korenje, patriarhat krenje. Ko-ko-ko-korenje, patriarhat... Smejte se, sem rekla! Takšen pristop pa tudi subverzira prepričanja o resnosti feminističnih in kvirovskih aktivističnih skupnosti. Nega ne! Ta žalost od komada potrjuje vse stereotipe, da feministke niso smešne, kar sem jih daj videl. Mislim, če bi hotel posnet parodijo feminističnega komada, bi se mi to zdelo malo preveč očitno. Ta komad drugače ne gre nikamor, če je kdo to čakal. Samo še več cviljenja in jokanja čez patriarhat. Ko-ko-ko-korenje, patriarhat korenje. Ko-ko-ko-korenje, patriarhat korenje. Ha, ha, ha. Vsakič, ko ponovijo ta humorni vers, mi je bolj smešno. Joj, kako sem jaz razigran. Ko-ko-ko-korenje, patriarhat korenje. Patriarhat korenje. In to je konec tega spota. Pridejo neki varnostniki, ki jih hočejo pretepst. Verjetno, ker se je nekdo pritožil, da mu plašijo domače živali. In ko tečejo proti njim, se zdrsnejo in padejo. Tako da jim Filofax bejbe v publiki začnejo ploskat. Kar je res tak lep zaključek komada, kaj ni, to da jim začnejo na koncu ploskat. Prav lepo je videti, da se jim to vsaj v videospotu zgodi, če se jim že v živo nikoli ne bo.
In to je bilo vse za danes. Lajkajte te video, če vas je to korenje nasmejalo na malo drugačen način, kot so si oni predstavljali. In naročite se na kanal, če nočete tudi vi v prihodnosti biti za kaj prikrajšani. Mislim, za nove videe, valjda. Pa seveda, preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Hajde, folk, čau!